Giuliano Cernetti je zadnji mlekar vseh Nediških dolin. Vseh, poj. Je zadnja mlekarinca, ima on krave, on skrbi za očet, za prinesti nuo, za jih to živeti, in na koncu on sir. In do nas smo tle v Črnem Vrhu, in Giuliano nam povježe, ki dost let dela tale dijelo, kako se je vrnil, kako se je za tole tle odločil. Puno let, kad delam tle. Tle bo že 40 let, kad delam tle. Ki si saldo mlekar ti? Kad se saldo, ne saldo, jaz smo imeli stalo, smo imeli krave, zdaj so bili prijeti, bil mlekar tle otop, zdaj je prišel dan drug v Slovenije, a ta je prišel dan Horžemone, tle, ki so prišli delat, tenca si bilo puno, ki so nosili mlijeko. Sa invece, ma jih nije več, ki nosijo mlijeko. Allora c'è že puno let, kad delam sam tle. Delamo po 12 quintalu mlijeka na tjedan. Ceram na dvakrat na tjedan, sad se 3 dni. A nimaš kje držati mlijeko? Imam te frigoriferi, držimo mlijeko te frige, sad se mora delati, sad se 3 dni več ne, zato ker zdaj pride masa, ne. Ma sad se 3 dni se more. A nimaš mast, a nimaš... Mast in sir. Allora, se začne sir, se prinese mlijeko tle v letarijo, se blož, tako tu, tam, te velik, in ta se oginte zdol lož, se začne grijati, ne, se začne grijati, ker pride zagrijeto na 32 gradov, se sir, celo sir se vsir, in ta potle se vstavi, mašino, ki miješa, ne, se jo vstavi, in se počaka, da se vsir. Ker se vsir, se mora razrezati, lepo, fino, in ta potle se nazaj mora zagrijati, do 40 gradov. In ta potle, ker vrže ven so sira, to, ki se vidi z roko, ker gre lepo vse, se mrva lepo vse, in ta se vstavi in se začne pobirati. Potle, ki se ga pobere ven, se ga loži tiste štampe na puste, se loži štampe in se ga presa. Se ga mora 3krat obrniti, vzeti ven, sulo jo stisniti, da pojde vsa sira tu ven, in ta se loži, numeri je gor date, ne. Numero, ko do nas je 4, kaj smo do nas 4, ma se pare, ne. Ko se loži dato. Jutra zjutra se vzame ta vse, tiste štampe, se jih mora oprati, vse, kar jih je, vse namestljuvati. In sir se ga vzame in se ga loži kje v Salamorju. Tiran 20 ur, če Salamoj, in ta se ga ven bebere. In se ga loži na tiste daske, ki zdaj boste videli, ta not. Na tiste daske. In potle, ta od daske, ker je druga prota, se vzame tist proč, se ga loži na druge daske, in tako. In ta se ga mora očest, in do klijet nest. Gre sir, gre na glih, prijet smo imeli, in kaj šan sir, ki je bil nomrs. No leto in pol, ma sa je težko, ker je on soli, že idejo ga vzamen, a ne sem proč, a bo nje zdržu, in tako, sa je nomrs težko, ne. Sa je naredin pod 22. Se začel prodirati mlekar 8 let, 10 od prav tle v letariji nima ran štalo. Prije štalo, So bili drugi tle. Ja, je bil drug, ki je delal mlekar, ne. Zato, ki je bilo več jedi, ki nosilo tle v vas, no, jih je bilo, nakon še na 4, 5. In kdo te je naučil na Badu? En so tam le gor, ki je bil. En so brat od Marije,
E pregorisce, so vari. Dos krav imaš recimo. Ma sad jih imamo, krav jih imamo 28. Però tra vseh, sa, kar jih je 50, je nica puno dela, ecco. Zato tle v Gorija je pejše več dela kot tam dol. Kor zelo puno se na tle, se ćemo non mrsto malo falsatrice, non mrsto veliko, però tle je gora, ne moreš povsem delati z makino. Kor puno zgrabje, puno na roke, da kar je bilo 2-3 krave, sem mogel anko so nucati, ma sa, s 2-3, ne reš nič. Ma mlekarna nuca veliko reči, kar je tle, sa za reči. Ne nuca velikih reči. Ja, kar je mlijeko? Kar je mlijeko, zato je vse, insomma, nimaš bajne reči. Attrezzature sa, se nuca frigo, zato che se ser sad 2-3 dni, ne? Allora kormi je frigo zadržati. Ma druge reči, Monaco ormai ne reči. Bon, sai je makina, da kar se na roke mešalo, sai je makina miješa mlijeko. Da kar ti mora dan biti mešati, a cel vsaj, zato ker se nas mjes biti salt mlijeko, se more, da se ne pržge, ne? Da podobnja. Allora sa so mašine, sa. Za druge reči na nuca, samo roke, dobro voljo in basta. Sera tu sa, jo bomo nucali za prasetan dajati. Se vzame praseta, kar je seretve, se jim da, praseta, ne gre vse. Vse tunec, insomma. Nič se na ta vrže.